Nažalost, ja, so zdravniki premalokrat izpostavljeni za svoje dosežke, vedno so samo estradniki, politiki in vsi drugi, se pa tudi ogromno dobrih del naredi v medicini in ta, recimo, ta dogodek je ravno primeren, da malo poudari tudi naše dosežke, ki niso zanemarljivi tudi na globalnem nivoju. Biti finalist je zagotovo potrditev dobrega raziskovalnega dela in zelo dobra spodbuda tudi za naprej. Ob tem bi se tudi rad zahvalil družini za ves čas, ki ga nisem uspel nameniti zaradi tega, ker je bil potrebno odrekanje in ga namenjati raziskovalnemu delu.